Dober dan. Gospodje, dan. Dober dan, Peter. Dejan, Julija. Zdravo, Dejan, lepo je sličati. Izvolite se vsist. Povejta, kaj vaju muči? Kaj pa so vse tiste velike knjige? Tele knjige? Tele knjige so pa anatomski atlasi, stari 200 let. Se pravi, v tem noter je narisano vse, kako je človeško telo zgrajeno. To so ne stare bakrorezi so. Lahko pogledamo, kako izgledajo. Samo jo bomo dali za vsak slučaj na tla, ker so suha, da se ne bo kaj zlomil, ker so stare knjige, veš, drži. Tako je naslovnica, veš, tale dva gospoda sta knjigo napisala. No in potem imamo pa noter, recimo skelet glave, bomo pogledali, veš, takole so lobanja narisali, odraslo, pa otroško. Je malo drugačna. Ne? In potem imamo vse žive kostikle dol, do rok in nog in celega telesa. Ne? In tole je potem vse skupaj not. Tule je samo skelet, ko se pravi kostit, kot je to. Tu not so pa pol še živci, pa možgani, pa srce, pljuča in tako naprej. Včasih so bile te knjige redke, ne? Včasih zato tudi ni mogel kar vsak študirati medicine, ker če si predstavljaš, da je moral to samo nositi na vaje, je bilo to kar ena teža, ne? Zato smo imeli ponad služabnike. Aha, zakaj ima ta okostnjak odrezano glavo? Se nima, to ima, veš kaj, samo odprta je zato, da se vidi, kaj je noter. Vidi, da sta malo premečkana, pa ne vidi, veš, tako da študenti vidijo, kako zgleda not lobanja. Vidiš? To je pritarjen s tem, s to pločevinco, da se, da ne pade dol, drugače pa jo pa poznata, veš, vse te luknjice, da vejo, kjer je kakšen živc skos, pa kjer je kakšna žila skos. A je težko študirati medicino? Je težko, je pa tudi lepo. Je pa ogromno snovi, to je pa res. Približno nekaj kupčkov takih knjig morajo študenti pregrist, dokler nam dobijo diplome, da se piše gor, da so zdravniki. Pa še takrat komaj začnejo delati. In zdaj pa še glavno vprašanje. Kako se zdravniki, kakor ste vi, zapomnijo vse bolezni? A ti čisto po pravici odgovorim? Noben zdravnik si ne zapomni vseh bolezni, ker tazga zdravnika je smiselno na svet tudi ni. Tukaj moraš jemati celo zadevšno od začetka. A ne? To je približno tako, kot lego kocke. Začneš z duplo kockam, pa kaj to znaš, zidaš malo naprej, pa imaš nov kompletek, potem si kupaš še kakšne zubničke, pa imaš tehniks, potem pa kaj ti znaš, pa še naprej zidaš in zidaš in zidaš. Na koncu imaš lahko te ta nove zdaj, ki so, ki imajo računalniček noter, pa infrardeče žarke. In tako približno gre z medicino. A ne? Nekateri zdravniki znajo osnovnih bolezni zelo dost. Ne? Konc konca tvoja mama ve, če imaš angino, pa ve, če imaš roko zlomljeno, pa ve, če imaš uho vneto, recimo, to se že vse ve. A ne? In določeni zdravniki te osnovne bolezni to poznajo praktično vsi. A ne? Zdaj, če pa je stvar taka, da tvoja zdravnica, recimo, določenih stvari ni prepričana, da so prav, potem te pošlje naprej k nekomu, ki je, recimo, specialist za ušesa, ker te pa še uho boli, pa ga ona ne pozna pozdraviti. In potem, recimo, tam ne znajo pogrunta čisto točno, kaj je, pa te pošlja še naprej, pa še na preiskave dodatne, pa k temu specialistu, pa k onemu specialistu in k ta tretmu. In potem, če še te trije nekak ne pridejo skupaj, se usedejo pa vsi skupaj. In recimo 3, 4, 5, temu se pravi zdravniški konzili. In poznaš ti spregovor, da več glav več ve. Pogledajo vse papirje, pogledajo vse rentgenske slike in vse ostale preiskave, ki si jih naredil. In potem oni zložijo skupaj nekaj, a ne? In če recimo takih zdravnikov v Ljubljani zmanjka, pa da rečejo, da pa mi še zmer nismo čist gotovi, kaj bi bilo, potem pa recimo grejo na računalnik, pa na internet, pa vprašajo svojega kolega ali pa prijatelja nekje v Evropi ali pa v Ameriki ali kakorkoli in to se potem zmeri nekak izide, a ne? Na koncu. Edini problem je to, da včasih je kakšno nerodno kaj vprašati, a ne? To pri zdravnikih ne bi smel biti, a ne? Vprašati kolega, da ti pomaga,